so darovati danes na lednemu svetu po izobraževanju odraslih. Za tiste, ki delamo na pripravo strokovnih oziroma konceptualnih priprav za prenovo programa Osnovna šola, je to pravzaprav velika priložnost, da predstavimo nekatere ugotovitve, ampak tudi vprašanja, izzive, dileme, s katerimi se srečujemo pri delu. Vi veste, da so strokovne podlage oziroma izhodišča neka osnova za posodabljanje, za prenovo programa, za pridobivanje temeljnega znanja in spretnosti populacije odraslih. Na potrebe po posodabljanju tega programa pravzaprav opozarjate predvsem sami izvajalci, organizatorji, učitelji, direktori ljudskih univerz. Dejansko tudi naša evalvacija, ki je bila izvedena leta 2011-2012, je opozorila na določene pomanjkljivosti ali pa neusklajenosti tega programa. Dejstvo pa je, da tudi nekatere države, predvsem razvite evropske države, zelo delajo na posodabljanje teh strokovnih podlag v zadnjem času. V Sloveniji že dolgo časa obstaja program Osnovna šola za odrasle in sedanji program je pravzaprav nastal v okviru kurikularne prenove. Jaz bi pravzaprav povedala, da ta program je bil predvsem namenjen tistim odraslim, ki so zaključili osnovno šolsko obveznost, nimajo pa dokončane osnovne šole. Program predvsem je eden od redkih, ki je nastal posebej za populacijo odraslih oziroma eden od redkih programov formalnega izobraževanja, ki je nastal posebej za populacijo odraslih in ga predvsem izvajajo ljudske univerze. Zdaj bi rekla, da v Sloveniji se število odraslih, ki brez osnovne šole pravzaprav se nekak z leti zmanjšuje. Namreč po podatkih statistike, leta 2017 je bilo približno 57.100 odraslih brez dokončane osnovne šole. Zanimivo je pa to, da so naše analize pokazale, da se število vpisanih v program z leti povečuje. V zadnjih petih letih se je število vključenih bistveno povečalo. Po drugi strani, za razliko od tega, se je število izvajalcev tega programa pravzaprav z leti zmanjšalo. Naprimer, pred 10 leti je bilo približno 30 izvajalcev tega programa. Leta 2016-2017 je bilo 26 izvajalcev, prejšnji teden sem pa izvedela, da je nekoliko manj izvajalcev oziroma 22 izvajalcev tega programa. Bi rekla, da ta program seveda ima zelo pomembno vlogo v procesu opismenjevanja najbolj ranljivih skupin prebivalstva. Zato imate učitelji in organizatorji izvajalci zelo pomembno vlogo, bi rekla, poslanstvo in misijo pri tem, da to dosežete ob sedanjem programu in ob sedanjih pogojih izvedbe tega programa. Kot sem prej povedala, naša evalvacija je opozorila na določene pomanjkljivosti programa. Veliko jih je bilo. Jaz bi tukaj izpostavila 4. Najprej v enem semestru je zelo težko izpeljati program enega razreda osnovne šole zaradi zelo slabega predznanja, ki ga imajo udeleženci tega programa. Druga značilnost so seveda specifike dela za udeleženci v programu osnovne šole za odrasle. Namreč mnogi udeleženci imajo zelo negativne izkušnje z izobraževanjem. Mnogi izhajajo iz okolij, kjer izobraževanje ni podprto. Kar nekaj brezposelnih oseb je, tudi tisti, ki so zaposleni, dejansko opravljajo dela, ki jim ne omogočajo pridobivanja novih znanj, novih spretnosti.
V programu v zadnjem času je nekaj zaprtih oseb, tudi Romov je nekaj. Jaz bi rekla, da se je število priseljencev povečalo, predvsem se je pa spremenila struktura priseljencev. Pomanjkajoči gradiv je problem, gradiva prilagajate učitelji in to je seveda precej zahtevno. In program osnovne šole predvsem ni prilagojen izkušenjskemu svetu odraslega udeleženca, kar pomeni, da ga ponovno prilagajajo učitelji. Jaz bi rekla, da gre za nek derivat akademskih vsebin in ne v okolje dejansko postavljeni problemi, ki se lahko rešujejo z različnimi učnimi strategijami. Skratka, naš izziv je to, da bi nekako ponudili neko podlago za oblikovanje programa, ki bi bil zadosti kvaliteten in ki bi bil prilagojen potrebam odraslega prebivalstva. Seveda to ni novost, to počnejo tudi druge države v Evropi, v svetu, sosednje države. Mi smo pač ugotovili, da tudi Hrvaška, Srbija, Avstrija so v procesu prenavljanja in oblikovanja nekih konceptov, strokovnih podlag za posodabljanje teh programov za pridobivanje temeljnih znanj in spretnosti. Naprimer, ugotavljali smo, da vse te države imajo neke svoje specifike. Ne? Naprimer, za ta hrvaški model je zelo značilno to, da je modularno zastavljen. Ima tri module, prvi A modul je namenjen tistim, ki imajo težave z branjem, pisanjem, računanjem. Modul B je namenjen predvsem tistim, ki dejansko želijo nadaljevati izobraževanje. In modul R je namenjen tistim, ki so pred mnogimi leti končali osnovno šolo, ampak dejansko nimajo temeljnih znanj, spretnosti in zato se ponovno vpisujejo v program za pridobivanje teh. Srbski program je ravno tako zelo zanimiv, ima tri cikluse in dve listini. Ena, ki omogoča nadaljevanje izobraževanja, ta druga, ki omogoča pravzaprav bolj dostopna trg dela. Norveški model je bil za nas zanimiv z vidika tega, da je oziroma da ponuje več modulov, ki imajo različne trajanja, ki se ponujejo različnim ciljnim skupinam. Še posebej je bil pa zanimiv avstrijski model. Namreč Avstrijci so nekako združili predmete v področja. Naprimer, če dajem tak primer, so združili fiziko, kemijo, biologijo v področje znanosti. Združili so recimo zgodovino, geografijo, etiko in družbo v področje družbe. Tako da to znanje, te spretnosti in pridobivanje teh pravzaprav ni tako zelo razparcializirano. Jaz bi rekla, da iskali smo, ampak dejansko nismo našli enega modela, ki bi bil univerzalen za vse države. Vse te države, ki smo jih proučevali, imajo neke take specifike, ki so jih integrirale v model pridobivanja temeljnega znanja in spretnosti. Ugotovili smo pa, da ostajajo nekatere skupne značilnosti vseh teh pristopov, vseh teh modelov in konceptov. Ne? Naprimer, ugotovili smo, da vse države nekako skušajo kompetenčno zasnovati te programe za pridobivanje temeljnih spretnosti. Druga taka stvar je to, da poskušajo povečati avtonomijo izvajalcev. In seveda, tretja taka značilnost je individualna izvedba programa ali programa za pridobivanje temeljnih znanj in spretnosti, kar je pravzaprav zelo dobro, zato ker lahko integrira in upošteva potrebe posameznikov in posameznih ciljnih skupin. To so pravzaprav tudi naše probleme, naša razmišljanja. Kako pa konkretno razmišljamo o tem, bo po nadaljevanju povedala kolegica Natalija. Hvala za vašo pozornost.